Živijo, jaz sem Peter, dobrodošli na kanalu V naravo. Danes se potepam po enem najbolj odmaknjenih delov Slovenije. Eden najbolj odmaknjenih delov Slovenije, vsaj po mojem mnenju, je Baška grapa. In danes sem to izbral za izhodišče vas Podbrdo, ki je sicer znano, ali pa jaz sem ga pobolje spoznal, ker sem se udeležil dvakrat teka 4 občin, najbolj znan gorski tek v Sloveniji. Torej, to je izhodišče, cilj je pa gor vrh Soriške planine ali pa Mrežice, ta konc, pa po okrožni poti nazaj dol v dolino, vmes pa se nadem en kup ostankov iz časa Rapalske meje. Med drugim se tudi zdaj že vzpenjam po enem ostanku tega časa, se pravi, tale cesta se zelo lepo vidi, da so Italijani delali. Super dan, razgledi, jaz mislim, da ne bo prav preveč ljudi, tako bolj, že glede na to, da je izhodišče toliko odmaknjeno, se tudi na to turo se ne podaja prav veliko ljudi, tako da gremo v akcijo. Tale prvi del poti sem kar nekaj časa držal traso gorskega maratona, ne vem točno koliko časa, ampak bo prav zanimivo videti malo oboje spominjeno, ker prvič tukaj hodim, dvakrat sem pa tekel in takrat itak je bil fokus čez drug. Danes bom pa tudi malo občudoval naravo. Pa gremo na peš poti oziroma vlake. Ne tale zajček, ampak tale znak je znak za maraton 4 občin. Dosem sem se zapeljal skozi Škofjo Loko, vračal se bom pa verjetno prek Idrije, se bom mogel še malo sam sabo pogovoriti, pa tudi časovnico videti. V glavnem, sem Baško grapo, imam že kar nekaj časa plan iti. Ne sem zaradi te ture, ampak imam še ene 2-3 ideje, kaj tlele obdelati. Tako da mislim, da letos bom še prišel nazaj in vam pokazal tele lepe, vsaj nekaj od teh lepih kotičkov. Tukaj dobesedno na sončni strani Alp. Zdaj vzpenjam se proti Možicu, se pravi, tam Soriška planina pa to. In to je zaključek južnega bohinjskega grebena in tukaj se tudi Alpe nasploh končajo kot celotno gorstvo, seveda tudi Julijske Alpe. Na drugi strani je pa pol Porezen, se pa začenja tole cerkljansko škofjeloško hribovje. Tako da malo tudi geografsko veste, kako smo. Ne bom se sicer zmišljoval, pa pometoval, da se spomnim
te lepotitle, ampak sem pa siguren, da cirka 10 let nazaj tale vlaka ni bila tako široka. Na izhodišču dol bo kar hladno, ampak zdaj sem se pa že ogrel. Gremo v akcijo. Je pa tole Podbrdo, če se hočete malo popestriti izlet, super izbira. Namreč lahko se tukaj gor vzpnete na greben, pa se pol greste pač kamorkoli želite, ali pa greste kaj bolj proti Črni prsti, pa se pol sem bolj desno vračate. V glavnem, popestrite si pa lahko tako, da se pol na bohinjsko stran spustite in greste z vlakom v Podbrdo. Ali v obratni smeri, se pravi. V Bohinjski Bistrici parkirate, greste gor, tukaj dol in kaj z vlakom. Če ste pa zelo adrenalinski, se pa lahko tudi sprehodite čez tunel. Ampak vam nisem jaz tega rekel. Namreč, kolega mi je iz Bohinja rekel, da so se kot mulci, da so se skozi tunel tudi s tomusi vozili, pa da so ga ne vem kolikrat peš prehodili, pa tako. Jaz pa še nimam te izkušenj, pa je verjetno tudi nam imel. Tako, kot sem predvideval, tukaj 10 let nazaj sigurno ni bilo tele ceste, ampak je bila mulatjara gor. In ta zid, ki sem ga posnel, je dokaz temu. Škoda, ker se tole naredili, pa uničili tako lepo pot, ampak očitno je gospodarjenje z gozdovi prioriteta. Sem pa zdaj eno gospo prehitel in sem vidiš pred sabo človeka, da te ne sliši. Sem jim prišel, sem lepo rekel, dober dan. In je gospa je pa skoraj skočila mi v naročje. Se je toliko strašila. In že zadnjič enkrat sem en mlajši par ujel, tudi, ko sem šel min, sem rekel, žijo, sta tudi oba, sta mislili, da je ne vem, kakšen medved. V glavnem, dostikrat se tako sprašujem, kako a ne raje je 30 metrov prej, kaj, kakšen zvok naredim, ali kaj, ali ko človeka opozorim, hej, prihajam, ne se me ustrašiti. No, tole pa moram priznati, da se sploh ne spomnim. Ampak to je tudi ostank italijanske gradnje Rapalske meje. Ali tako imenovanega alpskega zidu na Rapalski meji. Pot sicer pelje naprej na Mulatjaro, česar se neznansko veselim, ampak tukaj gor imamo označen razglednik, tako da bi mogel iti po Mulatjari še kar precej naprej, pa se pol obrniti nazaj, tako pa bom teli vlaki ali pa cesti sledil, pa bom po mojem tudi tukaj gor nekaj prišel. Tako da gremo malo raziskati. No, tukaj gor je pa prav ta prava cesta. Aha, kaj gor sem jaz namenjen. Zdajle sem pa gospoda Joškota še srečal malo pred, ko že tole kupa malo, ja, tale razglednik, in so takoj v debato padla. Prav, da danes praznuje 300. vzpon, 200. vzpon na kup od lanskega. Naša akcija se začne 1. julija in se konča 31. maja, ker tisti mesec vmes, junij, je čas za maraton, za te stvari, in takrat ta akcija ne poteka. Ne. Tudi sodeluje, vidim, da imate brezrokavnik. Ja, jaz sem nekako bil začetnik tega. Jaz sem si ta maraton
izmislil, a ne. Pa imam pa In ga- veliko čas, da In ga potem fural dobrih 10 let, če zdaj sem zdraven, ker Ja, pač ja. sem lahko, a ne, zdaj mladina to prevzela. tako, kot In se sem zelo spodoba. vesel, da peljejo te stvari naprej, Super. tako kot je bilo zamišljeno. a ne. Vsa Tam zdaj čast. to ratov cel festival, to ni Ja. več sam maraton, Ja, ja, 100 jaz- km, 70. Se je prav, a ne, 20, da se tako razvija. Ne. Ja, sigurno je prav. Ja. Ne, Super. ne, lepo, res. Tako da tudi gospod je rekel, da je zelo žalosten, ker so tole mulatero razkopali. In mislim, da smo vsi. Ampak Nikaj, ne moreš Ja. pa nič nasprotovati, ker to so lastniki in Ja. sicer so imeli žičnico, a ne, ampak kakorkoli, no, ja, glavne nimaš kaj. zadeve bojo šle naprej. Škoda pa je res Zdaj- takih lepih poti. Zdaj naprej pa lepo, ne? Zdaj pa lepo. Ja, zdaj pa. evo. Semle gor sem namenjen, tukaj čez je zdaj smučišče Soriške planine. Pom pa, ki je čez šel, pa boš videl, tale čez je, za križem je Kobla, pol naprej je pa, ne vem, kje točno je, ampak tukaj je, po mojem, da tale že Črna prst. Spodaj je Podbrdo, naprej Baška grapa, tole pa Porezan. Vse je pripravljeno za praznovanje. Noro je. Tamle imajo prostovoljne prispevke, pogledam, kje se odpre to. Imajo pod spod pipco pa kozarčke. To pa še nisem videl. Prav neverjetno je, kakšno srečo imam, da takole take ljudi srečam. Tudi ono gospo, ki sem spod prehitel, gospa Vilma, gor prišla mi dala zdajle za zajtrk tako dobre fige, prav noro. Polno zajčkov je tle okoli, sem gospoda Jožeta vprašal, kva so te zajčki, no? In je rekel, da so začeli pač, dali so neko pobudo in zdaj kar ljudje kar nosijo te zajčke sem gor. Bom zdajle še malo posnel. Nič, zdaj pa naprej. Najprej pridemo do ene baje zelo lepe vojašnice, ki je na višini 1040 metrov. Tukaj sem bil 1066. Kva spet delam po zraku. Pa proti kele gor na uno sedlo gremo. Tako, pa bom šel pa malo desno še za ene vojašnice, pa po grebenu naprej. Tiska pa pravi, da je tole normalno, ali je nor, ali pa je plačen, da tako govori. Mi je pa gospod Joško zdaj razložil, on je drugače pobudnik maratona 4 občin. Ne? In jaz sem tudi ene 2 leti nazaj, smo bili starši, sem bil pa sestro, smo se dol v muzej ustavili v Podbrdu, tudi TIC, drugače turistično-informacijski center je tam. In je bila tam zelo prijazna gospa. In smo se pogovarjali in pravi, ja, moj mož vodi tlele gor po Rapalski meji ture, pa pač razlaga in vse to. In mi dala telefon od njega, sem rekel, da ga bom poklical, pa ga pol pač, pa ga nisem, no, ker zdajle, rečemo 2 leti nisem tukaj prav veliko hodil. In to je ta gospod, ki sem telefonsko od njega dobil, se pravi, od gospe, ki je bila dol mož. In med drugim, tako sem rekel, tudi začetnik maratona 4 občin. In je rekel, da je tamle gor na Kobli sedel enkrat in je rekel, ma pišuka, baje, da prvi maraton, gorski maraton v Sloveniji je bil tam okoli Jezerskega pa tam.
In rekel, če tam naredijo tak maraton, ga bo pa tudi mi. In letos je že 25 let tega maratona in neverjetno, ko to tako lepo v hribih srečaš. Ja, pa še to je rekel, da jih je bilo 100, ne vem koliko, 130 ali koliko prostovoljcev te prvič in da so vsaj rekli, da se jih vsaj 30 prijav, da bomo vsaj nekaj zadoščenje dobili. In se jih je prišel 102, sta prišla na prvi maraton 4 občin in da je to tak zanos naredil. In zdaj je to pravi festival teka in je veliko več razdalj in iz celega sveta pridejo. So organizirali tudi mislim, da je bilo evropsko prvenstvo v gorskem teku, v gorskem maratonu, pa tako res neverjetno. Kaj iz ene take vizije, ideje lahko nastane, ne? Sem dobil na hitrico še eno razlago, spet je bil gospoda Joškata srečal, pa še en gospod je bil zraven, pravi, da je tole tukaj bil, ki je zdaj gost, da je bil včasih njihov pašnik. In da so imeli Italijani po teh molaterah so vozili s karetami. To je en tak vozilo, ki se od spredaj in zadaj so se obračale gume in so lahko po teh molaterah gor vozili. Tudi prvič slišim in prav vesel sem, da pridem do takih informacij. Tukaj pa zdaj spet prihajam na traso maratona. Prav iste so vse te kasarne. Še nekaj, kar sem danes vedel, se pravi, ta kasarna je bila taka, da si prišel gor, se pravi, po meji je bil red pa disciplina in gor so delali, potem so pa sem prišli se malo sprostiti, pa nekakšno mašo dol v Podbrdo, pa pač malo v življenje. Pa so šli pa spet nazaj gor delati. Pa res polhane njih vlak tla in gleda, da so tudi s tele molatere vlakov naredili. Problem pa teh vlak, ker odvodnavanje ne zrihtajo. Te molatere vse so Italijani tako naredili, da je voda lepo tekala in je z malo vzdrževanja so to vse poti, ki so stare 100 let, pa še zmeraj zelo lepe. Medtem, ko pa to, kar se zdaj naredi, te vlake, pride voda, vse odnese in je pol tudi to. Čist do Črne prsti ne bom šel, bom šel po smeri Črne prsti. Po mojem, da bom šel tudi na Koblo, ki izgleda vrhunski razglednik. To je res noro, ko so te Italijani delali po hribih. Kakšne poti. Pa čeprav so ljudje v času Rapalske meje tukaj zelo nastradali in trpeli. Vsem, ki zdaj pogledaš, če ne bilo Italijanov, če ne bila Avstro-Ogrska, vprašanje, če Baška Graba sploh cesto imela. No, to je zdaj malo karikiram, ampak železnice pa sigurno ne bi imela. Tam je neka stavba, jaz pa tle desno. Zdaj smo 3. maja smo danes in zdaj sem srečal še en, rečemo, fant, gospod, gor pri laufu in vprašal, če grem do Črne prsti, sem rekel, ne, nimam to plan, pa tako prav, da tudi domačin, da je od GRS, pa da če bi hotel do Črne prsti, da po markirani poti zdaj ne bi prišel, ker je še ogromno snega. Tako tudi, jaz sem to itak predvideval, ker tam, ko greš na Črno prst,
se moraš na severno stran, na bohinjsko stran malo spustiti in tam je sigurno še sneg. Tako da imejte malo tudi to v mislih, takole maja, pa tudi daljše junija, da po severnih, da se pravi na jugu je praktično že pomlad, poletje, ne? Na drugi strani pa še zima. Kaj sem prišel zdaj. Zdaj se je pa začel ta prav užitek. No. Sam tale kondens moti to idilo. Tukaj sem pa tudi traso maratona 4 občin zapustil. Evo, zato se je hodil v hribe. Levo je Porezan, tukaj dol je, kaj že, ne Kucelj, ampak vse sem spomnil. Se je Baška grapa spod. Tole mislim, da je Kobilja glava. Tole pa proti Črni prsti. Kupja, ne? Da se pa sneg naravno skladišči. Ker na Pokljuki pa v Planici ga tudi skladiščijo za naslednjo sezono, tudi na tale način, ne? Kaj pa to lepo je. Ma sem skoraj siguren, da je ena lepših poti tudi s kolesom gor. Ne vem, če se je videl, ampak zajček, da me zlaufal. Prav neverjetno, kakšni pogledi so. Prihajam pa že proti vrhu grebena, tale gor se že Vojašnica vidi. Sem pa na Moloteri, ki gre pod grebenom proti Možicu. Pa nazaj na greben, pa da v bistvu po robu smučišča, mislim, da je Lajnar vrh tamle gor, oziroma naprej. Kar lep meni, a ne? Vrh smučišča, Soriška planina, pogled proti Karavankam, naravno sestav. Tole je Bohinjsko sedlo, oziroma Soriška planina. Tamle gor je pa tudi pot proti Možicu, ki pa tamle gor. Tole pa pogled nekje v smeri Komne, pa Bohinja. Pogleda na to stran ste se pa najbrž že naveličali, ne? Ja, se vem, da ne, tudi jaz ne. Tole gremo še na vrh Lajnarja, pa tole kasarno pogled. Tisle naprej je pa Retitovec. Lahko naredimo še malo širši razgled. Tam naravnost dor je Snežnik, pred njim je smučišče Cerkno, pa potem je Blegoš. Tole nekje proti Štajerski, Retitovec sem že omenil, zadnji so Kamniško-Savinjske, tale lep Podajnik, Karavanke, Begunjščica, Vrtača, Stol. Tole spredi je
je Jelovica, zadnji tukaj je Babi zob, pa potem pod njem je Bled. V drugi vrsti se Pokluka vidi, odzadaj je Kepa, pa potem Julijci s Triglavom. Jaz pa zdaj nadaljujem najprej do Vojašnice, pa kele gor. Zaklenjen je, škoda. Tole so bili pa najbrž WC-ji pa umivalnica. Ja, tlele so čepel pa kakal. Velika zadeva je tole. Malo sem se ukrepčal, prebral tele infotable, moram reči zelo zanimive. Zdaj pa grem naprej proti Možici. Lahko bi šel tlele čez vrh, ampak bom šel kar tlele levo po Molateri. Tistole sedlo, na katerega sem prišel, ker sem se uspel gor na greben, se imenuje pa vrh Bače. Ja, tudi to ležičnico so seveda naredili Italijani za oskrbovanje Vojašnice tlele gor. In več takih žičnic je bilo, tukaj tudi spet zanimivo branje. In če vas zanima te stvari, kar prelejte sem pa se razširite svoje obzorja. Pa še ena Vojašnica. Gremo proti Možicu. Če do zdaj nisem skoraj nikogar srečal na tle gor, ajde do vrh Bače, sem srečal 3 domačine. Je tlele prav živahno.
Evo ga, Možic. Tale pogled proti Triglavu verjetno že poznate. Kaj se lepo Bohinjsko jezero vidi. Tukaj gor je Polkomna, južni Bohinjski greben. Tistle je srednja vas. Pokluka smo že rekli, pa zadnji Kepa. Tukaj se zelo lepo vidi, koliko je jelovica mogočna, prostrana. Ratitev smo rekli, ne? Pa nazaj proti Poreznu. No, tukaj se pa že vidite, koliko je zaplat snega. Tale bunker oziroma dostop do tele kupole pa izgleda odprt. Tole pridemo do mitraljez, položajev mitraljeza. Je bila pa kupola težka 10 ton in se v 2 kosih gor pretovorili spod Brda na nekih vozičkih. Evo kupola. Bom še gor zlezel. Zdaj pa skozi drug vhod bom prišel. Nič niso mogli prav uživati v telih bunkrih pa. Zdaj pa nazaj kale do markirane poti, pa nadaljujem po moji zastavljeni poti. Drugače pa tlele, mislim, da sem 4., 5., da se potepam, ampak sem prvič v letnih razmerah. Vedno sem bil tle pozimi. In tukaj je tudi super, če bi radi šli pozimi tako malo na sneg, pa da ni nevaren, tam da se na Soriško planino zapeljete, pa tlele malo gor. Ni treba glih dan, dva potem, ko zapade sneg, ker se vam bo oderal, ampak počakajte, da tisti malo bolj divji planinci zgazijo pred vami pot, pa se zapodite v globok sneg in uživate v zimskih radostih. Prihajam do mojega razpotja, tukaj grem desno. Ja, toliko snega je še. Tukaj se razlikuje sever pa jug. Tukaj pa nekje na 1350, kaj tazga sem po mojem zdajle. Zdaj si pa predstavljate, koliko je to, če si tam proti 2000 metrih, koliko je šele tam snega. Sem se odločil, grem še na tale šavnik pogledati. Sicer ne po markirani poti, ampak grem kar tlele gor. Dobrodošli na šavniku. Tle pa še lepši pogled v Bohinj. Pa na južni greben. Tudi v Baško grapo ni švoha, ne? Tukaj gor sem se pa prej potepal. Še stal. Na šavniku sem pa gospoda Janeza, pa gospo Heleno srečal, tudi spremljata kanal, drugače sta izpod Blegoša, ampak tudi iščeta takele kotičke, kjer ni veliko ljudi, da se da malo v miru uživati. Sta pa tudi prvič tlele gor.
Ja, prvič sva prišla. Sam sta videla iz Soriške štartala, ne? Ja, iz parkirišča na Soriški. Pa zdaj kakšen plan? Ja, zdaj se vračava nazaj proti Lajnarju, naprej še na Možic, potem pa na Lajnar pa dol. Super, tudi taka krožna tura. Ja, lepa krožna tura, lep vreme. Odlično. Razgledi fantastični. Tlele si ste videli, koliko je tle lepo v Bohinj videti prav noro. Ja, lep razgled na Ja. to se pravi Bohinjski kot, jezero, krasno. Super. Hvala. Tamle sedim prav lepo za vetrju, na vrh pa kar brije. Zdajle plan je, da grem tukaj dol, pa potem smučišel, po mojem, da je bilo to smučišče gor, pa na Koblo, pa dol, pa v dolino. Bomo pa videli, če bom to uspel. Tukaj je, se pravi, Črna prst. Po mojem, da tole se vidi, najbrž še ni Rodica, ampak da je zadnja, ampak vseeno, rečemo proti Rodici. Po je pa tistle Škrbina, pa Tolminski kuk. Tamle se mora Krn videti. Podzad po mojem, da se tudi Kanin se vidi, ali pa kakšen montaž. Bohinj dol, pa potem Kanjevec tamle, pa Triglav, pa vse ostalo. Potem smo, tamle so Zajamniki, Pokljuka vse. To smo že vse obdelali, Stol tamle, pa nazaj na Možica, pa še tamle proti Snežniku, pa Porezan, pa dajmo še Kojco omeniti, zadnji pa Trnovska planota. Še selfie z vrha, pa bom tudi kar nekje, po mojem, kar direkt dol pičil, če bom našel pot. Kar tlele dol pa je. Lep spust. Spet na markirani poti. Sigurno tudi ena italijanska umetnina, ki se je pa nekdo zdaj zrihtal. Bivak. Nekdo očitno kar redno tlele gor. Nisem sicer noter šel, ampak sem videl, da je kar nekaj drv, pa klop je čisto nova, oziroma miza. Zanimiv. Tle dol gre kolesarska očitno. Mogoče tudi je šel. Moram še pogledati, kje bom šel dol. Kakšen šunder.
Zdaj pa vem, kje sem. Tukaj gre tudi maraton 4 občin mimo. In tle se iz Črne prsti lahko spustiš dol, eno od poti dol v Podbrdo. Na tole hiško sem pa videl eno luknjo in sem šel zdaj pogledat. Itek, da je to italijanska. Pešuk. Kva pa to? To pa sploh nisem vedel, da obstaja. Neverjetno je. Spet en tak tipičen italijanski bunker, ki seveda gleda proti Bohinju. Oziroma, ker je na sedlo. Po mojem sem omin tele lovske hiške pol. Nazaj vračal. Den šel pa tamle na smučišče, pa po smučišču gor, pa bom šel pa tle po grebenu, no. Upam, tak je plan. Do vrha Koble ne bi bila še 1 ura. Tam, ko sem posnel, da je Kobla 1 ura, tam se bom dol vračal. Zdaj pa se še kar orang spuščam. Dale po mojem, mislim, da bom do ene planine prišel, pa tudi do ceste, ki gre gor. Saj po mojem, da je bilo to smučišče, no. Evo ga. Koliko dobro, ko se malo preveč spustiš, pa je treba pa spet malo gor hoditi. Malo več, kot bi bilo treba. No, to je pa po mojem že znal biti nekdanji smučišče. Čeprav gor grede, še nič ne kaže na to. No, zdaj sem prišel do tega, kar sem tam gor gledal, pa po mojem, da je to bilo smučišče. Če pa ni bilo, me pa seveda popravite. Zgleda, da je nekdo tamle okoli Možica klical gorske reševalce, ko policijski helikopter gor kroži. Žalostno propada. Sem pa že tle gor, grem pa čist do vrha pogledat, kaj se po mojem da v bohom vidi. Prav neverjetno je. Vse sem spulil ven. Zdaj pa kele gor. Sam na greben sem prišel, takoj sem na potki. In zdaj seveda obrnem nazaj proti Kobli, pa pol izhodišču seveda. Dobrodošli na Krevlju. Krasen razglednik. Direkt železniško postajo Podbrdo se vidi. Tole naprej je pa Kobla. Tukaj si pa tik-tak v dolini. Tlele piše, da sem pa na Kobli. Zemljevid prav pa drugače, ampak bi bilo zanimivo, ker tamle naprej
je malo nižji kot tole in bi bilo prav zanimivo, da se cel ta smučišče imenoval po nižjem hribu. Ne vem, ali pa cel ta območje, da je Kobla. Ne vem, možno. Tale del po grebenu Koble je pa po mojem najlepši del trase maratona 4 občin. Pa tudi poleg vzpona na Porezen se tega najbolj spomnim. V prvem delu maratona je tole tudi najbolj strm vzpon. Kmalu prije pol tudi vzpon tamle še proti Črni prsti gor, proti Sedlu, pa seveda za češnjo na torti pa Porezen. Helikopter pa spet brenči in nazaj prišel. Zdaj pa počasi zaključujem tale drugi krog, oziroma ta mal krog, ki sem ga zdaj delal, in grem počasi proti izhodišču. Gledam, ko je to sred hoste, pa helijev balone. Tisti, ki jih spuščate, ne mislite, da to kar, da gre in da ne pade nekje dol. Ponovadi takole sred narave nekje. Evo je lovska hiška, tle je bilo prej živahno, zdaj pa, kakor se spomnim, grem pa po precej neprijazni potki dol. Še kar 1:55. Tlele sem še na 1250 metrih. Oho, spet sem na mulateri. Ne vem, zakaj imam pol v mislih oziroma v glavi, da je bila tako smotana pot. Mogoče se je pa ful vlekla. Tale drevesa pa kaj jih bi en posadil. Zdaj si pa vi zamislite, sam ta mulatera ima praktično skozi zid dol. In to je samo ena od mnogih mulater, ampak tak zid skozi dol delati, kaj sem, da jim na pamet rekel, 5 kilometrov, mislim, to je ful del. To bi danes na Darsu bi to delali verjetno 4 leta. Sam en ta zid, pa še mulatera naredili. Obrčališče za vlako, oziroma cesta. Všeč mi je, ko piše samo še 50 minut. Počasi že nazaj v civilizacijo.
danes nisem imel zajtrka in tole ful paše. Grem pa zdaj še nekaj pogledat, tako da pejte z mano, pa zaključek naredimo. Lepo bo. Tale prehod sem si želel iti še pogledati. Se bomo še zapeljali skozi. Še zaključek nam ostane. Nisem vedel, kje ga naredil, pa sem se zdaj semle na vrh Petrovega Brda na tole sedlo zapeljal, ker niti ne vem, kako se imenuje. Nič ne de. Tura vrhunska. Vedel sem, da bo ful dobra, da so razgledi nori, da tale ostanki Rapalske meje, da so fascinantni, ampak vseeno ne vem, vmes sem razmišljal, katera je sploh toliko razgledna tura, da so res toliko lepi razgledi, no. Tako, zdajle, ko dol pogledaš, vse zeleno, tako globok dol, tale Baška grapa, na drugi strani Bohinjska dolina, Triglav in vse to, tako. Prav si na meji, ne, na eni strani še belo pa skale, na drugi strani pa vse zeleno, ne, tale. Cerkljansko, Škofjeloško hribovje. Ne vem, kaj sem toliko časa čakal, da sem šel semle. Res ful lepi konci. Ljudje itak neverjetno prijazni. Še bom šel sem, še. Tako, kot sem rekel, vsaj še 2 ture. Porezen imam, ena je porezen, pa eno pa boste pa videli, bom pa nam povedal. Tehnično ni po mojem čisto nič zahtevna, se niti ne spomnim, ampak mislim, da je bila čisto pohodna, da ni bilo nič kaj takega, ne. Mulatere strašno lepe, res tiskrat mulatere ostali, vsa čast Italijanom, da so to naredili. Nimam kaj drugega reči. Lahko seveda to zdaj, kar sem šel, pa kar sem malo improviziral, šel še na to Koblo, pa to lahko se skrajšate, ni treba toliko dolgo narediti. Tudi vmes lahko že skrajšate ali pa greste po isti dol, kakorkoli. Lahko greste tudi, kot sem rekel, Bohinjsko Bistrico, pa se z vlakom nazaj peljete. Tako da tukaj imate res ogromno enih možnosti. Lahko je pa tudi, če podaljšate do Črne prsti, pa greste tam pol dol, ne. Tukaj je odlično, kot v Kamniški Bistrici, ki lahko en kup enih krogov delaš, tle je isto. Tako, to je po mojem to. Sem vse povedal. Po mojem, da sem, ne. Maj se je super začel, naj se tako nadaljuje. Vi se imejte lepo. Pejte v naravo, upam, da izkoriščate tele prekrasne pomladanske dneve in da se kje srečamo, ne. Tako da lepo se imejte, radi se imejte, koga objemite, pa se kmalu vidimo, ne. Do takrat pa uživajte. Čau!